V državi, v katero gremo danes, plačujejo z levi in pišejo v cirilici. Ko želijo reči da, zmajajo z glavo, in ko želijo reči ne, kimajo. Pozdravljeni v Evropskih stoječih novicah. Danes jo pičimo v Bolgarijo. Glavno in najstarejše mesto Bolgarije je Sofija, ki leži ob vznožju priljubljenega smučišča na gori Vitoša. Sofija je stara več kot 7000 let in spada med najstarejša mesta v Evropi. Bolgarija ima bogato dediščino in kulturo, ki se odraža v njeni kuhinji, književnosti in grafiki, v prizoritvenih umetnostih in športu. Med kulturnimi znamenitostmi velja omeniti obredni ognjeni ples, ki se imenuje nestinarstvo in je vpisan na UNESCO seznam nesnovne kulturne dediščine človeštva. Nestinari izvajajo ples na žerjavici bosonogi. Vsako leto na praznike svetih Konstantina in Helene, to je 3. in 4. junija, ta ples izvedejo za zagotavljanje blagostanja in rodovitnosti vasi. Zaradi nizke rodnosti in številčnega odseljevanja iz države se sicer ocenjuje, da se bo število prebivalstva do leta 2060 zmanjšalo za skoraj 1/3. Ples na žerjavici torej nikakor ne more škoditi. Vsakega 1. marca Bolgari praznujejo edinstven praznik, znan kot Baba Marta, babica Marec. Na ta dan si podarjajo martenice, zapestne trakove spletene iz nitk bele in rdeče barve. Najdaljša bolgarska beseda je sestavljena iz 39 črk in pomeni: ne počnite ničesar, kar je proti ustavi. No, zdaj je pa čas za malico. Morda si za začetek privoščimo kaj lahkega. Šopska, znana tudi kot bolgarska solata, je zmagala za najboljšo jed v Evropi na tekmovanju, ki ga je organiziral Evropski parlament leta 2014. No, tukaj bi zdaj lahko Srbi rekli, da je to pravzaprav njihova jed. In ko pridemo do sarme, se lahko spet prepiramo. Če gremo tam naprej še do kebaba, musake in rakije, potem bo pa sploh pest. Bolgarska kuhinja je namreč zelo podobna grški in turški kuhinji. Med drugim jih povezujejo kumare, paradižnik in vrsto peciva iz listnatega testa. Tipična bolgarska jed je banica. Pita iz vlečenega testa, pogosto polnjena z jajci, jogurtom in slanim sirom. Banica je v bistvu zavitek in nato se ji ime spreminja glede na to, s čim jo napolnijo. Tako dobimo tikvenik, če je polnjena z bučami, zelnik, če je polnjena z zeljem, špinačo ali čim drugim zelene barve. Iz jogurta pripravijo tudi juho. Tarator je hladna juha iz jogurta, vode, naribane kumare, kopra, česna in sončničnega ali oljčnega olja. Bolgarija je domovina jogurta. Verjamejo, da pomaga za dolgo življenje in so zato največji potrošniki jogurta na svetu. Torej jim na zdravje z jogurtom ali pa čim drugim. Karkoli pač verjamete, da vam bo pomagalo za dolgo življenje. Lepo se imejte in pazite nase.